Na tem območju je takrat v poplavah voda narasla preko višine moje glave. Si predstavljate to razliko in količino na tem mestu? Pritoki so po sedanjih analizah ocenili, da so ponekod pa na večini teh območij presegali 500-letno povratno dobo in zaradi tega se tudi te škode se danes štejejo v milijardah namesto, da bi se v milijonih. Predvsem je bila v Črni na Koroškem poškodovana cestna infrastruktura, tako da smo po vnosu v Ajdo ugotovili, da je te škode čez 200 milijonov. Tam ni bilo prehodno, mostovi so bili zaliti. Tleli po tej cesti, to je bilo dejansko hudournik, ampak krave so nekako bile pri življenju, to nam je bilo v bistvu največje olajšanje. Ko imaš ti 12,000 kubičnih metrov tega dreka, da moram drugače reči, ven spraviti. Ko čistiš, pa si že očistil, pa potem spet preteče iz vseh lukenj nazaj. Ob 7 je bilo že tukaj na cesti skoraj 2 metra vode, pri nas v hiši pa 1 meter. Vse, kar je bilo, kar smo imeli na sebi oblečeno in pa telefon, denarnica, to je vse, kar je ostalo. Je tele plas prišel, 2 hiše odnesel udarja pod strica, tu ni 2 dol tudi od sosedov. Nisi imel elektrike, nisi imel interneta, nisi imel kuhne, nič nisi imel. In tukaj najprej začnem z zahvalo vsem tistim, ki bodo in ki trenutno pomagajo. Apeliram, da se vsi prijavljajo skozi aplikacijo. Za primer, danes od 11 do 7 zjutraj so dobili 90 zahtevkov za napotitev različnih skupin. Moramo vedeti, da so na teh območjih kamioni, bagri, voda, blato, plazovi, vsega je. Je pa v tej aplikaciji prijavljenih okrog 30,000 posameznikov in skupin, pomeni ljudi, ki bi radi pomagali in nekateri so seveda prišli na vrsto že včeraj, nekateri bodo danes, nekateri bodo pa seveda jutri. Naše ekipe so se takoj lotile sanacije in pregleda omrežja, takoj ko so se poplavne vode umaknile. Postavljali so takoj nadomestne montažne mostove v Stahovici, Beričevem, na Otiškem vrhu, pa tudi tu za menoj v Domžalah. Nadaljevali so sanacijo poškodovane prometne infrastrukture, med njimi tudi cesto v Luče, ki so jo poplavne vode odnesle in tako zagotovile, da je bila interventna prevoznost ceste zagotovljena do začetka šolskega leta. Mi smo konkretno za to hišo dobili 20% akontacijo. Kmetijsko ministrstvo nam je po tem trenutku prispevalo skoraj 40% škode, ki je bila povzročena. Direkcija za vode in ustrezna ministrstva, moram reči, da so se zelo odgovorno odzvala in je zdaj v glavnem sanirano ta intervencijski del ukrepov. Eni so si že pomagali, pa iščejo možnosti, da bi država participirala pri tej obnovi. Eni ne vejo, kako k obnovi pristopiti. Dosti jih ima težave, ker jih neposredno ogroža voda ali pa je voda zaradi erozije spodjedla del njihovega terena. Nekateri so ogroženi z plazovi oziroma z drsi. Mi smo v tem letu opravili na stotine pogovorov, individualnih, neposrednih z ljudmi na terenu. Pravzaprav jih ne znamo prešteti. Poleg tega pa seveda tudi sodelavci dnevno opravijo več 10 pogovorov, bodisi po telefonu, odgovarjamo na številna elektronska sporočila in poskušamo odgovoriti praktično isti dan. Hvala Bogu so vsaj bile upravljene cenitve, moram reči zelo korektno, tako da smo zadovoljni in vsaj to imamo neko podlago, da si bomo lahko privoščili, bom tako rekel, hišo. Papirja, da bi čim prej zrihtali dol za parcelo, pa za bajto, pa gotovo, pa da začnemo delati, pa bo. In mi pričakujemo, da bo ta informacija takšna, da se moramo seliti v interesu širše skupnosti.
zato ker bodo potem tukaj naredili razlivno področje in s tem zavarovali dolvodno večja naselja. Za naprej so rekli, da mi bodo dali odškodnino, s katero sem zadovoljen, ful. Pa še pomoč dobi zraven, pa tako, da meni je res ful hvaležen. Ta interventna dela, ki so bila zdaj v preteklem letu, jaz jih ocenjujem kot zelo uspešna. In tako se nadaljujejo dela tudi v sanacijskem programu za bodoče, da uredimo vse, kar je potrebno za večjo odpornost voda tudi na podnebne spremembe. Ker se nam vsem gre za to, da se ta popoplavna obnova opravi čim hitreje, da bomo s čim manj papirologije uspeli narediti v letošnjem letu toliko, da bodo lahko ljudje rekli, da se počutijo varne. Pač se bomo sestavili, veliko nas še čaka, ampak vseeno grejo zadeve v pravo smer. Ampak država, zato pravim, da ne sme zaspati, bi to imela lahko za sliko reševanja ob katastrofah, ki se bojo v Sloveniji 100% dogajale še vnaprej.